Sony KDR40HX800, Dynamic Edge LED 3D Ready televizor. Sony KDR40HX800 je izvrsten 2D televizor, ki ga lahko z dokupom oddajnika in sprejemnika, v tem primeru očal, spremenite v 3D televizor. Ali je nakup 3D televizorja danes smiselen? Absolutno, dobite vrhunski 2D televizor, ki ga po želji z dokupom oddajnika in sprejemnika v obliki očal, spremenite v 3D televizor. Drugič, vse vaše najljubše vsebine lahko s pretvorbo že zdaj gledate v 3D tehniki. Tretjič, 3D tehnologija je prihodnost. Vse več filmov in igric se snema v 3D tehniki. Bodite pripravljeni. Drugače boste morali čez eno leto spet kupiti nov televizor. 3D! To pomeni, da boste lahko gledali samo 3D vsebine? Nikakor ne. Gledali boste lahko 2D v 2D tehniki, 2D v 3D tehniki, 3D v 2D tehniki in seveda 3D v 3D tehniki. 3D tehnologija pri Sonyju je sestavljena iz dveh izmenjujočih se slikic, leve in desne, polne ločljivosti seveda. Televizor izmenjaje prikazuje levo in desno sličico, pri čemer se sinhronizira z očali in tako ustvarja navidezni 3D. Trenutno vsi 3D televizori na tržišču zahtevajo uporabo 3D očal. S tem, da so Sonyjeva očala najbolj udobna, omogočajo tudi najboljšo zatemnitev, kar pomeni, da lahko Sony KDR-HX800 gledate tudi pri sobni svetlobi. Kar za druge 3D televizore ne velja. In hkrati tudi zmanjšujejo efekt utripanja slike. Sony KDR-40HX800 odlikuje Dynamic Edge LED tehnologija, kar pomeni, da je televizor izjemno tanek in varčen. Sony KDR-40HX800 pa ima tudi bevel, pravijo internet video link. To pomeni, da se lahko prek internetne povezave povežete do spletnega mesta, kjer so na voljo video vsebine. Kot so YouTube, Dailymotion, imajo pa tudi že veliko 3D vsebin. Naprimer, nogometne tekme prejšnjega svetovnega prvenstva. V 3D. Televizor pa ima tudi tehnologijo Motion Flow 200 Hz Pro, kar pomeni, da je slika veliko bolj gladka, še posebej pri hitrih akcijskih prizorih. Končnica Pro pa pomeni, da med vsako slikico pri teh 200 Hz televizor doda še po en črn frame, okvir, zatemnitev. Seveda pa ima Sony KDR-40HX800 cel kup priključkov, HDMI, USB, prek USB vhoda lahko dostopate do multimedijskih vsebin, kot so video, slike, audio, glasba. Ima pa tudi DLNA standard, s pomočjo katerega lahko dostopate do vsebin na vašem računalniku in še mnoge druge priključke. Za slušalke recimo. Sony KDR-40HX800 pa govori slovensko. Vsi meniji so namreč v slovenščini. Prav tako pa ima tudi prednaložena navodila za uporabo, do katerih lahko dostopate preko ekrana. Prav tako pa ima tudi DVB-T/DVB-C sprejemnik, kar pomeni, da je pripravljen na sprejemanje digitalnega signala. In zdaj k dodatkom. TDG-BR100, očala za ogled 3D vsebin. In TMR-BR100, oddajnik 3D signala. Sony Blu-ray predvajalnik BDP-S570. Ta Blu-ray predvajalnik predvaja tako 2D kot 3D vsebine in je zato izvrsten sopotnik 3D televizorju. Na mesto nakupa 3D predvajalnika pa lahko kupite Sonyjev 3D hišni kino, pri čemer dobite še izvrsten zvok. UWA-BR100, pretvornik za brezžično povezavo do vašega domačega usmerjevalnika. In s tem do spletnih vsebin preko funkcije Bevel, pravi internet video link. PlayStation 3 z nadgradnjo lahko prav tako gledate 3D filme, igrate 3D igrice. Za podrobnejši opis artikla vprašajte svojega otroka. Sony KDR-40HX800 za tako živo 3D sliko, da si boste omislili telesnega stražarja.